Svetloba je utrip našega vsakdana. V njenem sijaju se smejemo, se učimo, ljubimo. Je vodilo našega obstoja in ustvarjalnosti. Je igriva simfonija in tih pripovedovalec naših življenj. Detajli so tisti, ki naredijo razliko. So majhni znaki pozornosti, ki odkrivajo, kdo smo. Predstavljajte si svet kot neskončno igrišče. Tudi kadar nam je težko, nam igrivost razsvetli življenje in nam pokaže, kaj resnično šteje. V domu, polnem ljubezni in svetlobe, so najsvetlejši trenutki tisti, ki jih preživimo skupaj. Tako kot se razvijajo naši odnosi, se razvija tudi naš okus za eleganco. Odkrite našo drzno in prefinjeno novo linijo Edge, ki je zasnovana tako, da spremlja vaše najsvetlejše trenutke. Tema.